Kaj misliš, da se še suče? Ja, kaj taz vem, malo ga je sfircala na koncu, ne, prednja tema bila. Ja, jaz ne bi rekel, da se še suče. Ja, samo če so tak vse bile sanje, nič ni bilo res, te še se lahko vedno suče, ne? Ja, kak te ti to veš, da so bile sanje takrat? Ja, kak te ti veš, da niso bile, pa da se mutec največ suče? Ja, kak te... Kak je mutec? Ja, oni, ko ga zavrtiš na mizi, pa se suče. A misliš špil, krajzl? Kaj? Capl Filip, ne? Ja, pa kaj ti si v gošo, obrjeno, kaj? Ha? Ja, pa ha se reče konjo. Ja, pa ja, ha? Pa kaj bi ti rad? Pa kaj si blec? Kak je Capl Filip? Ob deseti obletnici filma Izvor oziroma Inception, ki še danes bori duhove in misli oboževalcev filmu Christopherja Nolana, se film vrača na velika platna, tik pred izidom njegovega novega filma Tenet. Film, ki te bo pustil zmedenega, jeznega, začudenega, navdušenega in napetega. Izvor v Mariboxu. Ja, pridi ga pogledat v kino, tako se spodoji. Ne pa na laptopo, zvočniki za 7 evrov, ko si vmes tak štrkal po telefonu, pa ti ni bilo nič jasno. Tako je. Pridi v Maribox. Zdaj. Takoj.